Pakistansko provinco Beludžistan je včeraj prizadel močan potres, ki je porušil veliko hiš. Pod ruševinami je umrlo več kot 250 ljudi, skoraj 400 je ranjenih. Vojaki še vedno iščejo morebitne preživele. Po potresu pa je v bližini pakistanske obale zrasel nov, približno 9 metrov visok in 100 metrov dolg otoček.